Odločila sem se, da se pogovorim z tremi sogovorniki danes. Najprej z županom, z gospodom Tramtetom, ki je predsednik krajevne skupnosti Bučna vas, del Žabjeka sodi tudi pod njegovo ingerenco, in seveda z Romi. Izjemno pomembno se mi je zdelo, da pogovore opravim z vsemi. Pa vendarle, najprej bi rada se zahvalila Novomeščanom za strpnost in kulturo dialoga. Oboje so na torkovem shodu pokazali v najboljši možni meri. Kot predsednica sem jim hvaležna za to njihovo držo. Jaz upam, da bomo v tej situaciji to držo vsi skupaj lahko ohranili. Pogovori so bili plodni. Župan mi je povedal, kaj vse je občina naredila, česa ni zmogla, kje mora vstopiti država. Gospod Tramte mi je povedal, s kakšnimi težavami se sosedje srečujejo na dnevni bazi, od streljanja, kurjenja do ropov, tatvin. Ni prijetno. Zelo neprijetno je. Pogovor z Romi mi je pa navdal nekaj upanja. Bom tudi povedala, zakaj. Predstavnikom romske skupnosti sem povedala, da če sami med seboj ne bodo poskušali zamejiti nasilja in kaznivih dejanj, ne bo dobro ne za njih, ne za nas. Če bo država reagirala samo z represijo, so to rešitve na kratek rok. Romi nam morajo pri tem pomagati. Vseh 5, ki se je danes pogovarjalo z menoj, mi je zagotovilo, da se bodo v skupnosti pogovorili in da bodo naredili vse, kar lahko. Prva obljuba, jo moram jasno in glasno povedati, ki so mi jo dali, da bodo zagotovili, da se v romskih naseljih ne bo več streljalo. Ne v zrak, ne kamorkoli drugam. Jaz upam, da bodo tisti Romi, ki to počno, poslušali svoje vodilne, svoje starešine, če lahko tako rečem, in da bodo obljubo seveda tudi držali. Kot predsednica republike jih prosim, da poslušajo Zorana, Bena in da naredijo sami vse, da večja represija ne bo potrebna. Neskončno jim bom hvaležna in mislim, da jim bo hvaležna tudi Slovenija. V ponedeljek, kot veste, je na mojo zahtevo sklicana izredna seja. Ta svečka govori za vse žrtve nasilja, ne samo za gospoda Aleša. In če zaključim še z eno mislijo, gospa Tatjana se je udeležila danes tudi pogovora. Prosila sem, da z romskimi predstavniki pride tudi ženska. Sem hvaležna, gospa Tatjana, da ste prišli. Njej sem položila na srce eno stvar. Prosila sem jo, da se pogovori z romskimi ženskami in naj jih v mojem imenu prosi, da pošiljajo otroke v šolo. Da končajo vsaj osnovno šolo. Zagotovila mi je, da bo naredila vse, kar lahko, da se bo pogovorila z materami. Namreč prekinitev streljanja bo super, če se bo zgodilo. Prekinitev nasilništva, kaj boljšega. Ampak mi bomo lahko nasilje in probleme izkoreninili le z ustreznim izobraževalnim sistemom za Rome. Romi morajo iti v šolo. Več kot znaš, manj bo kriminala. To je neločljivo povezano. In naj z tega mesta prosim vse očete romske in vse romske ženske, otroci naj hodijo v šolo. Podatki za to regijo so slabi. To je naša skupna odgovornost, najbolj pa je to odgovornost romskih staršev. Jaz upam, da bodo slišali moj poziv in moj apel, namreč znotraj sistemskih ukrepov represija ni dovolj, znotraj sistemskih ukrepov je izobraževanje prva stopnička, na kateri lahko zajezimo marsikateri drug problem. Najlepša vam hvala, ker ste prišli na to tiskovno konferenco. Hvala vsem medijem od srca, ker poročate tudi dostojno, zmerno, z izbranimi besedami. In naj zaključim, za sovražne besede in sovražni govor naj v Sloveniji prostora ne bo.
to pa prosim vse v politiki, med Romi in med vsemi ostalimi. Naj to velja za vse nas. Iskrena hvala.